Pozdravljeni. V nadaljevanju bi razvili prvi primer, katerega rezultat je viden tule na monitorju. Vidimo, da imamo enostaven primer, ki bo vključeval več agentov. Zaenkrat imamo le enega. Tule je ta ponazorjen z rdečim kvadratkom, dimenzije 10×10 točk in gre za prvi primer, ki bi ga sedaj realizirali s pomočjo jezika JavaScript. Za realizacijo bomo uporabili urejevalnik kode Microsoft Visual Studio oziroma Visual Studio Code. No, tule lahko odpremo Visual Studio Code. Se pravi, orodje Visual Studio Code namestite na svoj računalnik. Gre za odprto kodno orodje, ki ga lahko namestite na različne operacijske, sisteme. Tule imamo Visual Studio Code, uporabniški vmesnik. Sicer lahko uporabite katerikoli drugi urejevalnik kode. No, tule bomo ustvarili novo datoteko, ki jo shranim na disk. Spravi tule po prva datoteka imela ime primer 01.html, se pravi, gre za končnico html. In shranim prvo datoteko. V uvodnem primeru bomo pogledali osnovne elemente, ki nam bodo omogočili prikazati našega agenta na platnu. Najprej bomo povedali, da gre za dokument tipa html, se pravi, spletna datoteka, in gre za html, se pravi, hypertext markup language, lahko rečemo hipertekstni označevalni jezik. Zapišemo doctype html, se pravi, tule imamo znak manjše, klicaj, da to zapišemo rezervirano besedo doctype kot tip dokumenta in povemo, da gre za hiperbesedilni označevalni jezik oziroma tip datoteke z hiperbesedilnim označevalnim jezikom. Tule dodamo značko za meta oznako z namenom, da bi imeli krilate znake. Zapišemo charset je enako narekovaju UTF-8, se pravi, tu gre za Unicode kodiranje
abecede, no na to bi tule zapisali podatke o avtorstvu kode, se pravi Univerza v Mariboru, Fakulteta za organizacijske vede, takole. Na to sledi laboratorij za kibernetiko in sisteme za podporo odločanju. In tule zapišem še ime in priimek in letnico. Takole, na to sledi značka, ki označuje pričetek HTML dokumenta. Tule vidimo, da nam urejevalnik Visual Studio Code pomaga pri vnosu, se pravi, ko zapišem znak manjše, kaj če tole pobrišem in zapišem znak manjše, HTML, vidite, mi pravzaprav ni potreba vsega zapisati, pomaga mi, se pravi, inteligentna pomoč pri vnosu. Recimo, tule lahko zapišem samo prve tri črke, HTML, in vidimo, da mi urejevalnik ponudi ustrezno besedo. Če pritisnem Enter, se le-ta dopolni, na to tule dopišem znak večje in urejevalnik mi avtomatsko zapiše zaključno značko, se pravi, vidimo tule znak manjše, pošiljnica, HTML in znak večje. Če se le da, skušamo uporabiti pomoč pri vnosu, to nam zmanjša možnost za napake. Na to pri HTML datoteki podamo značko za glavo oziroma začetek dokumenta in upišemo naslov. Naslov je v našem primeru primer z agenti. Primer z agenti, se pravi, ta del se bo izpisal tule, v temle delu, kjer imamo zavihak, se pravi, tule piše primer z agenti. Potem sledi, se pravi, zaprtje značke za naslov in na to sledi tule del z telesom HTML dokumenta. Takole, med znački za telo, nadaljevanju zapišemo besedilo, se pravi primer z agenti, razredi in objekti. Takole dodali bomo značko za novo vrstico, se pravi, zapišem znak manjše in br kot break v angleščini. Na to pa zapišem značko za platno. Tule uporabim rezervirano besedo platno, se pravi canvas. Potem podam identifikator platna, v našem primeru bo to platno 1, ki bo imelo širino 500 enot, višino 250 enot. Tule bomo podali še stil,
oziroma obliko, v našem primeru bomo dodali obrobo širine ene točke, ki bo črtkana, barva pa je v heksadecimalni obliki izražena kot nič devet, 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 devet. Se pravi, barva v heksadecimalni obliki se izrazi v parih po dve števili, se pravi, prvi dve številki, tule nič devet, označujeta, koliko rdeče barve želimo v mešanici. V našem primeru devet enot, tu je lestvica od nič do 256. Se pravi, nič, nič pomeni vrednost nič v heksadecimalni obliki. FF pa pomeni, pa nam predstavlja vrednost 255. Torej, naslednji dve številki predstavljata delež zelene barve. V tem primeru je le-ta enak 99 enot od 255 možnih in moder del mešanice ima prav tako vrednost 99. Se pravi, tule bi lahko zapisali na primer neko drugo številko, na primer AB. V tem primeru recimo imamo vrednost 171, vrednost rdeče barve, recimo, če damo tule, vidimo FF, nič, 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 pa dobimo popolnoma rdečo. Če tule zapišem nič, nič, FF, nič, nič, dobimo popolnoma zeleno in če zapišemo nič, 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 FF, pa dobimo popolnoma modro barvo. Takole v našem primeru bi naredili takole za barvo obrobe platna. Takole, no in za platnom dodajmo značko za novo vrstico. Takole, sedaj ponovno shranim datoteko, tule grem na meni file, save in tule na disku pogledam, se pravi, v mojem primeru imam to na disku C v direktoriju oziroma mapi MKS in tule vidim, imam datoteko primer nič ena. Takole no sedaj, če dvakrat kliknem na datoteko, vidimo, da imamo tule sedaj zapisano primer z agenti, razredi in objekti in če je vse v redu, imate tule izrisano platno. Če pogledamo kodo strani, se pravi, če tule kliknem desni klik miške in če tule kliknem View Page Source, vidimo, da imamo tule sedaj tole kodo, ki smo jo zapisali. Tule vidite title, primer z agenti, to je zapisano tule. Potem imamo zapisano primer z agenti, razredi in objekti, to je tale del tule. In tule vidimo, imamo definirano naše platno, širine 500 točk, višine 250 točk, s stilom oziroma z obliko obrobe, širine ene točke, ki je črtkana in z
parno kombinacijo, nič 9, 9, 9, 9, 9. Takole in vidimo tale dio, tale dio je tule izrisan. V primeru, da vam ni uspelo realizirati primera do tega koraka, preglejte, ali ste morda, ali se je morda v kodo urinil kodni škrat, oziroma tiskarski škrat, in skušajte dobiti to vrsten izgled. Lahko vam pomaga tudi razhroščevalnik, če pritisnete tipko F12, dobite razhroščevalnik v Chromu. No in tule, če greste na konzolo, se lahko izpiše določena napaka. Tule prav tako lahko pogledamo vir strani. Če tule pritisnem Ctrl P in izberem primer nič ena, vidite, da imamo tule kodo, lahko ustavljamo prekinitvene točke. Tako da vidimo, da imamo tule, se pravi, ustrezno realiziran primer do tega koraka. Takole, če gremo v nadaljevanju zapisati ustrezno kodo, ki nam bo prikazala rdeči kvadratek na platnu. Se pravi, tule smo v HTML dokument ustavili platno, sedaj pa želimo prikazati recimo našega agenta kot rdeči kvadrat dimenzije 10x10 točk. Če gremo sedaj v kodo, bi tule dodali značko za skripto oziroma za zapis skriptnega jezika. Tule lahko sedaj zapišemo takole znak manjše. Skript, tule zapišemo type, je enako v narekovaju tekst, pošiljnica JavaScript. Takole značko zaključimo in sedaj vidimo tule med ti dve znački zapišemo našo kodo za prikaz agenta. Uporabili bomo modus strict, ki nam bo omogočil delo z razredi, ki jih bomo potrebovali v nadaljevanju. Takole v komentar zapišem, da bomo omogočili delo z razredi oziroma angliško z klasi. Takole. Potem bomo tule definirali dve spremenljivki. Spremenljivko Canvas 1 in spremenljivko platno 1. Takole no morda tule prvo spremenljivko lahko poimenujemo tudi kot Can 1, se pravi kot Canvas 1, no in tu deklariramo dve novi spremenljivki za platno, se pravi Canvas, in kontekst
krajšice tx, v našem primeru bo to plat 1 kot platno 1. V nadaljevanju bomo videli, zakaj sta ti dve spremenljivki pravzaprav potrebni. Tule bomo zapisali kodo ploščice boilerja, angliško boilerplate kodo za delo s platnom. Pravi, tule je boilerplate koda za delo s platnom. No in spremenljivka CAN1 bo enaka našemu platnu. Spravi, iščemo po dokumentu, zapišemo dokument, get element by ID, se pravi, glede na identifikator z imenom platno 1. Se pravi, tule vidite, imamo dokument. Se pravi, dokument, to je celoten HTML dokument. Tule je članski operator pika, kličemo funkcijo, poišči element glede na identifikator. Ime identifikatorja je platno 1. Platno 1, se pravi, identifikator platna je tule. In na ta način je, lahko rečemo, v spremenljivko 1 spravljeno tole naše platno, ki je del HTML dokumenta. Se pravi, v HTML delu poiščemo platno 1, se pravi, spremenljivka CAN1 sedaj predstavlja platno 1. Potem pa povemo, da bo spremenljivka plat 1 kot platno 1 imela kontekst. Se pravi, zapišemo tule CAN1 pika get context pravi CAN1 get context in povemo, da bo kontekst prikaza dvodimenzionalen. Se pravi, lahko bi bil tridimenzionalen. V našem primeru bomo delali z dvodimenzionalnim platnom. Se pravi, od tu dalje delamo s spremenljivko plat 1, se pravi za izris na platnu z identifikatorjem platno 1. Se pravi, tule vidimo, da imamo kodo ploščice boilerja. Tisto, kar je sedaj za nas tu dalje pomembno, da je spremenljivka platna plat 1. Se pravi, če želimo nekaj sedaj narisati na platno, se vidno skličemo na spremenljivko plat 1. Takole, no, v nadaljevanju bomo naredili naslednje, se pravi, za spremenljivko plat 1 določimo polnilo. V našem primeru je polnilo, bo polnilo barve. Znova heksadecimalna oblika FF, nič, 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 nič. Takole, se pravi, določimo barvo polnila. Gre za heksadecimalno obliko v smislu, se pravi, ograjice oziroma višaja
In tule imamo rdečo komponento, zeleno in modro, se pravi dve mesti za rdeče kot red, dve mesti za zeleno kot green in dve mesti za modro kot blue. Takole, potem pa tule zapišemo plat 1, pika fill rekt kot zapolnjen kvadrat, rekt kot rectangle in tule, oziroma pravokotnik pravzaprav, in tule povemo, da želimo prikazati naš pravokotnik na lokaciji x 200, potem y 100, tu gre za zgornji levi kot x koordinate oziroma x koordinate zgornjega levega kota. Potem imamo tule y koordinato zgornjega levega kota in potem širino, ki bo enaka 10, in višino tega pravokotnika, ki bo prav tako enaka 10. Se pravi, imamo x zgornji levi kot, potem y zgornji levi kot, širina in višina. Takole, tule značka skript, kot vidite, zaključi našo kodo, ki smo jo zapisali med značkama skript. Sledi značka, ki zaključi telo, se pravi body, in na koncu sledi zaključitvena značka za celoten HTML dokument. Se pravi, če kliknem na značko za zaprtje, se pravi značko, ki zapre HTML del dokumenta, vidim, da se mi tule osvetli zgornji del, se pravi značka, ki odpre HTML dokument, tako da vidim, da je zadeva ustrezno zapisana, zaprta. Tule zadevo shranimo, se pravi s kombinacijo tipk Ctrl S, zadevo shranimo in v nadaljevanju pogledamo, ali se nam tule prikaže rdeči kvadrat. Se pravi, odprem datoteko primernič1.html v prskalniku, v mojem primeru bom tule osvežil prikaz in vidimo, da je rdeči kvadrat, se pravi naš agent, prikazan na platno. Vidimo, da ni nobene napake. V primeru, da bi zapisali napako v kodi, recimo, če pogledamo naprimer ta, da tule naredim napako in tule pozabim zapisati t, recimo dokument.getElement. Spravi, namerno naredim napako, shranim datoteko, Ctrl S, osvežim pogled in vidimo, da mi razhroščevalnik zaustavi kodo. Tule v mojem primeru vidimo, da je napaka v vrstici 24. Če spustim izvedbo skripte naprej, tule kliknem na gumb za izvedbo kode, vidim, da mi tule rdeče napiše napako. Če se postavim z miško nad to rdečo oznako, vidite, da mi napiše, da dokument, se pravi brez t-ja na koncu, ni definiran. Če grem na zavihek konzola, konzol, tule vidite prav tako enak izpis, dokument is not defined. Tule mi še zapiše, kje je mesto napake, se pravi v datoteki primernič1.html v vrstici 24. In sedaj grem lahko v kodo, poiščem vrstico 24, opis napake je bil, da
besede dokument, prevajalnik ne prepozna, tako da moram tule zapisati T, zadevo ponovno shranim, Ctrl S, ali če grem na file save in na to ponovno osvežim pogled, tule pritisnem tipko za osvežitev pogleda oziroma ikono in vidimo, da je naš prvi agent na platnu prikazan.